Zdravljeni, z vami sem Minka in danes vam bom pokazala tisto za vse tiste, ki še kolebate glede tele moje šole, ki jo začnemo v sredo, kaj bomo sploh delali v tej šoli. V glavnem, danes tole snemam skozi Zoom, tako da v glavnem takole izgledajo srečanja. V glavnem vam pošljem povezavo vsako sredo ob 8 zvečer. V glavnem to srečanje traja do tam 9:30, posnetke vam potem pošljem naslednji dan in izrežem ven meditacije. No, zdaj pa poglejmo prvo zadevo, kje se sploh vpišete. Se pravi, jaz bom zdaj dala screen share in ravno tako delam potem v sami tej naši šoli, pač dam screen share in to pomeni, da dejansko, se pravi, tam tole share in tole pomanjšam, takole in zavestno ustvarjanje. Se pravi, tukaj zdaj, če pogledamo, tukaj je spletna stran zavestno-ustvarjanje.si. Se pravi, tukaj se upišete in v glavnem, kaj bomo sploh delali v tej šoli. Zdaj, če pogledamo najprej, kje začnemo prijava, kje se prijavite. Kliknete na prijavo, tukaj v tale obrazec se upišete in tukaj še nič ne plačate. Jaz vam potem potom maila pošljem točno, pa se odločite, ali želite naenkrat plačati, ali želite v obrokih. Če za obročno odplačevanje, pač se prijavite, preko maila dobite povezavo, tam date svojo kartico in grejo po avtomatično plačila. Vkolikor se odločite za enkratni znesek, vam pa pač pošljem račun in ga potem plačate. No, to je zdaj glede prijave. No, zdaj pa tisto, kar dobite za povrh. No, prvo, začnemo pri tem. Poleg opisa, poleg 8 mesecev konstantnega dela, se pravi vsako sredo zvečer se družimo, s tem, da dobite vse te posnetke, dobite eno od knjig, pač tisto, po kateri knjigi bomo delali, po vseh. Pač sami izberete, katero želite. Recimo zdaj ta mesec bomo delali korensko čakro, ne? Bomo predelovali po tej knjigi, ko imajo čakre žur. In seveda, ker je korenska čakra povezana s programom očeta, bomo delali po knjigi, ko imajo moški hormoni žur. Ker je treba iti pogledati rane vašega očeta, ker to je temeljni zapis, in to počistiti. In če vaš oče je človek, ki želi vsem ugajati, in če vi predelujete v svojem življenju, da želite za vsako ceno ugajati, je pač treba to počistiti. To je koda tega ugajanja. Pač, da sebi začneš ugajati in da živiš svojo resnico, to je korenska čakra. Korenska čakra, da se upaš postaviti za sebe, da stojiš trdno. Tako kot vedno rečem, pač ne moreš imeti krošnje kot hrast in imeti korenino kot korenček. Ne gre skupaj, ne more stati. Zato je tako pomembno iti v globino korenine družinskega debla. Pogledati, ja, marsikaj bomo delali, recimo čustva, ki jih je doživljala vaša mama, ko je bila noseča za vas. Zdaj, seveda, vi zdaj razmišljate, kako naj jaz do tega pridem. Ja, vas vodim, ni da greste mamo zasliševati, sploh tisti, ki mogoče nimate več, mislim, ki je mama med angeli, kako ćete zvedati, kakšna čustva je vaša mama doživljala takrat. Ampak ena stvar, zapis, ki se je ustvaril na vašem energetskem polju, je pa vaš. In jaz vas vodim skozi te zapise, vam točno povem, kaj preverjate, naučim vas delati mišični test, z mišičnim testom preverjamo, v glavnem. In če imate dodatna vprašanja, logično vam pomagam skozi to, da gremo najprej, zdaj v mesecu oktobru bomo predelovali pač korensko čakro. Potem gremo naprej na spolno čakro, to je pa v bistvu zapis vaše mame. Kaj bomo predelovali? Se pravi, gremo na knjigo, ko imajo duša žur, ker tukaj noter je pa ta sindrom Marije Magdalene in beseda, ki mi gre čez, kastrirana ženska. Ne? Sam dejstvo je, da ženska ne more biti kastrirana. Ženska, ki ji je oduzeta vsa moč. In skozi cerkev je ta zapis se močno, močno zapisal na kolektivno zavest vseh žensk. In zdaj, sigurno, leta v Sloveniji je tako majhno področje, pomislite, 2 milijona ljudi nas je, pa toliko modrih duš.
To je nekaj neverjetnega. In vam povem, ja, vi ste stara, modra duša. In če imate občutek, da kar naprej se vrtite v nečem, ja, enkrat boste mogli počistiti. In za koga je ta šola? Lejte, za nekoga, ki ima težave s pritiskom, ki ima težave z oteklim telesom, težke noge, otekle noge, ne vem, nezmožnost hujšanja, ne na zadnje. Ker tukaj hujšanje je povezano s katero čakro, mislite? Solarni pleksus. Ja, je, ker vpliva na trebušno slinavko. Ampak povezan je s korensko čakro, ker če imate občutek, da morate shranjevati, avtomatično boste shranjevali, vaše telo bo shranjevalo. In je povezano z grleno čakro, ker grlena čakra vpliva na limfo. Limfa oteka in zastaja voda v telesu noter. Imate mogoče sploh nimate prekomerno teže, ampak ste samo utekli. In je v vašem telesu lahko ujete vode tudi 10 kil ali več. Potem za vse tiste, ki imate občutek, da imate tle gor naloženo breme, pač treba ga bo odložiti. To so korenine družinskega debla. Potem vsa avtoimuna obolenja, od tega, da se po družinskem deblu prenaša, ne vem, rak, sladkorna bolezen tipa 2, pritisk. A ne? In potem mogoče rečete, ja, pa sej to je normalno, vsi imamo to v družini. Ne, to je koda vaše družine, zdaj pa čas, da nekdo to počisti in enostavno, da greste naprej. Se pravi, dobite eno od knjig iz serije Žurov, jo sami izberete. Potem dobite dostop do prejšnjih meditacij iz vseh prejšnjih šol. Poleg tega vam pošlem tole kodo, matrico samozdravljenja, to je darilo za povrh. In poleg tega odločila sem se, da ta program ostane dostop za vedno. Se pravi, da ne bom omejila trajanja dostopa do teh posnetkov, ampak dejansko dostop imate za vedno. Tako da v glavnem, zdaj pa naprej, kaj se boste naučili? Se pravi, pod prvo prepoznavati vzorce. Drugo, jih počistiti. Potem, govorili bomo o zdravi hrani, govorili bomo, recimo, če gledamo zdaj korensko čakro. Ne? Korenska čakra je povezana s temelji. Se pravi, če je nek vzorec v družini, kot je recimo prekomerna teža, pomeni, da se tudi vi morate mogoče naučiti drugačno hrano vključevati na svoje jedilnike. Tukaj ne govorim, da boste vse spremenili, ampak da počasi dodate zdrave zadeve. In ko boste razumeli, zakaj je pomembno, ne vem, zdaj mi gre beseda kali, zakaj je tako pomembno, da imate dovolj kali, kalija. Kali, sam mineral je povezan z mengmi čakro, to je na zadnja popkovna čakra. Kaj pa zdaj dela ta čakra? To je črpalka za energijo. In ta energija se iz korenske čakre črpa v možgane. In zdaj tisti, ki imate pogosto glavobole, in ki imate šibke noge, ki nimate nobene življenjske energije, pomeni, da je tukaj noter ta črpalka mogoče preobremenjena s spomini iz preteklih življenj. In je treba to počistiti. Potem, vse kar morate vedeti o delovanju hormonov, tako ali tako, v tem času se naučite vsega. Veste, kaj čutim? Čutim, da vzgajam novodobne zdravitelje. Ker to, kar verjemite mi, da bo prišel čas, ko bo pomembno, da boste razumeli, zakaj rabimo flavonoide, ki jih dobimo iz hrane, kje dobiti informacije, pri katerih težavah si lahko pomagati, recimo prav s flavonoidi. Recimo prva zadeva, flavonoidi pomagajo pri ljudeh, ki imajo raka v družini, in druga zadeva pomagajo pri ljudeh, ki imajo krčne žile. Kaj so flavonoidi? To je frakcija C vitamina, ampak flavonoidi, recimo, največ ga je v bezgu. Aronija. Vem, da ste vedeli vse to, ampak sistematsko, da si pišete zraven, ko vam govorim, ko vas učim, ko dobite posnetke, ko pregledate še enkrat, ko si v knjigi označite in si date noter opomnik, a tukaj najdem, je to popolnoma drug koncept, kot pa, veste, danes mi je napisala ena gospa, se gledam tvoje videe. Ja, prav, lepo, marsikaj delim za ston. Tudi knjige so zakladnica znanja
In dejstvo je, da če delate sistematsko po knjigah, super. Ampak dajmo si priznati, pač v tempu življenja ti enostavno zmanjka in imaš to pobožno željo. Začnem. A ne? In potem rečeš, vse po novem letu bo boljš. Ja, vse po novem letu bolje bo. Ja, ampak če bi bilo tako, da bi bilo po novem letu toliko boljš, bi moglo biti zdaj že briljantno. A ne? Po teh, recimo, če gledam sebe, 54 let na zemlji, ampak dejstvo je, da če sam nekaj ne premakneš, življenje samo po sebi gre v tej smeri, kamor gre gravitacija, pač navzdol. No, v glavnem, potem se učite o samozavesti. Zdaj pa katera čakra je tukaj povezana s samozavestjo? Ena je korenska, ne, kako se postavite. Druga je spolna, ampak nista ključni. Pomembno je solarni pleksus. Imate idejo, super, briljantno idejo, ampak jo ne spravite v življenju. In imate znanje in veste, da enkrat, po novem letu, a ne, ga boste spravili v nek projekt. Ne vam povem, nekaj dam iz prejšnjih mojih šol, take premike so naredile, da jaz samo glej in se čudi. Ena gospa je že davno pustila službo, ker je vedela, da ne more biti v takem tempu, začela svoje zadeve razvijati, ampak nikakor ni iz tega prišla, da bi iz tega naredila nek sistem. V tem času ona je naredila tako neverjeten premik, se vam lahko povem, malo reklame naredim za njo, Mateja Žlogar. Ona je aktivistka na svojem področju in vam povem, dela take premike, da jaz se samo čudim. Druga ena taka gospa je Silva Mohar. Iz tega, da je hodila v službo, bila nezadovoljna v koroni, v času korona se je borila proti sistemu, ko je predelala vzorce, zakaj se ona bori, ker ona je bila ves čas na juriš. Ker ona to predelala in to so vzorci, njeni karmični vzorci. Je začela delati orgonite in izdeluje vrhunske izdelke, ki pomagajo ljudem pri tem, da zmanjšajo sevanje, da se dviga njihova energija. In to nista osamljena primera. Ko enostavno narediš premike, ampak dokler ne počistiš čakr, ne bo šel premik. Lahko imaš super idejo, v življenje ne more iti. Potem naprej, vse, kar je pametno vedeti o čakrah, ni, da greste nekomu pa vam malo počisti čakre. Naučite se, da to delate sami. In s tem znanjem boste lahko nekomu drugemu pomagali. Prišel bo čas, ko bo potrebno tudi drugim pomagati. In kako boste vi pomagali drugim ljudem, če še sami sem ne znate pomagati? Potem naslednja stvar, kako deluje zakon privlačnosti. Ne, vsi se nekaj učimo in ta zakon privlačnosti deluje iz naše vibracije. Naša vibracija je tista, ki odloča, kaj privlačimo v svoje življenje. Ampak ne samo misel, karmično. Karmično, kar vlečemo za seboj. In ta trenutek, kar recimo jaz zase govorim, kar čistim, so neke kode še iz časa Atlantide. Ja, tudi tja gremo, pa marsikaj še predelamo. Predelamo Maje, Kitajsko. Recimo, vam povem, da vse ženske, ki imajo težave s to izraščeno kostjo na nogah, predelujejo gejše. In imajo poškodovan zapis na energetskem nivoju glede nog in potem se jim noge narobe zrastijo. Zarastejo, tiste pavci ven štrlijo kosti. Pač enostavno pomeni, da je treba zapis zrihtati, da pride do fizične ozdravitve. No, v glavnem zato je to šola samo ozdravljenja in zavestnega ustvarjanja. Ker dejstvo je, da vi, kar boste dejansko dela korak za korakom. A ne? Potem imamo december, je povezan od kandide, prebave, solarnega pleksusa, da začneš žaret. Potem gremo v januarju, predelujemo srčno čakro, ljubezen. Ampak ne samo ljubezen, tudi odpuščanje. Ker, lejte, kaj je prej? Ljubezen, odpuščanje. Za moje pojme je prej odpuščanje. Odpustiti. Veste, jaz sem sebe rada, ampak komu bi zavila vrat? Ja, ne vem. Če glih to ljubezen, ne? Pa če še vedno borba. Zato odpustimo takrat, ko spustimo. Seveda delamo to meditacijo čiščenja korenin družinskega debla. Gremo tri generacije nazaj. Gremo
Se pravi, oče, mama, stari starši, prastari starši. In dejansko vodena meditacija, da počiste tiste korenine, ker lejte, po družinskem deblu se marsikaj prenaša, se prenašajo tudi razna prekletstva in tudi te zadeve gremo počistiti. No, zdaj mogoče pomislite, kako je pa to možno? Ja, zdravilna molitev dekodiranja dela čudeže, ampak res dela čudeže. Res dela čudeže. In ko sistematsko gremo čistiti te zadeve, vam povem, da se res dogajajo čudeži. Potem odstranjevanje vzrokov za bolezni, tudi rezanje eteričnih vezi, osvobajanje od toksičnih odnosov. Zdaj, toksični odnos je lahko s šefom, z nadrejenim, lahko je z očetom, z mamo, lahko je s partnerjem, lahko je s sestro, z bratom. Pač osvobajanje od toksičnih odnosov. Potem uporaba vijoličnega plamena v vsakdanjem življenju, da dejansko se vsakodnevno očistite, puščanje sebi, drugim. Sploh recimo, a veste, kje vidim, da ogromno žensk ima velike težave. O tem se pač ne govori. Recimo splav. Ne, v nekem obdobju življenja ni bila podprta in takrat ženska ni mogla drugače narediti kot splav. In potem enostavno je bila sama in nihče se ni s tem ukvarjal in niti ne obstaja nobene podporne skupine za ženske, ki so naredile splav, ker glih tako je to obdobje žalovanja in je tako pač živ naprej. In druga zadeva, tudi za vse tiste, ki greste čez turbulentna obdobja, recimo tudi ločitve. Ne obstajajo podporne skupine, ki ti pomagajo na čustveni bazi. In tukaj je pa skupina, ki dejansko dobiš tisto občutek, da si sprejeta, ker si sprejeta, ker vsi imamo rane, vsi delamo neke korake in ja, vsak se nekaj uči. No, potem naprej postavitev jasne vizije za srečno, zdravo in uspešno bodočnost. V glavnem, zdaj, če pogledamo tukaj še na spletni strani, zavestno ustvarjanje, tukaj je program, mečkam bolj podrobno sem ga napisala, tukaj po mesecih, se pravi, kako povečati samovrednost, kako se osvoboditi karmičnih vezi, kako imeti več samozavesti, hormonsko ravnovesje, izražati energijo na ljubeč način. V glavnem, ne držim se tega programa kot pijan s plota. Točno vem, kaj želim predelati z vami, točno vem, kaj želim. A veste, ker je to živa zadeva, ima nekdo vprašanje, gremo tisto predelati, ker je pač to skupina, pač v tej skupini to predelamo. V glavnem, cena je 1218 oziroma 999 plus DDV. Zdaj pa lahko vzamete to na obroke, lahko pa v enkratnem plačilu in dobite pač s popustom, 10-procentni popust. To vam pošljem preko maila, tako da v glavnem, zdaj, če gledamo, da je to 8 mesecev in vsak teden pomeni, da vsaj 4 srečanja na mesec, je to kar nekaj, kar nekaj znanja, energije in predvsem takih premikov, da je to nekaj neverjetno. Le, tukaj imam eno, to je od ene gospe, ki je naredila take premike samozdravljenje. V glavnem ta gospa je bila pa v globokem breznu žalosti. Delala je že prej na osebni rasti, na osebni radosti, vendar je imela občutek, da se vedno znova vrti na začetku. In potem je začela YouTube moj spremljati in potem je že občutila več lahkotnosti. No in potem se je odločila in se vpisala v šolo. V glavnem, kar se je zgodilo, je bilo to, da šla je na slikanje avre in ta avra ima dejansko popolnoma zakrpano avro. Pač dobesedno drugi so opazili, da se je spremenila, ona občuti ljubezen, svetlobo, gre naprej, počuti se lahkotno, telo se je preoblikovalo, občuti radost življenja. In ta gospa je zdaj že v penziji. Veste, se pravi, za koga je? Za vsakogar. Ta šola je za vsakogar. Se pravi, veste, kar nekdo reče, ja, pa saj sem že tako stara, se bom kmalu umrla. Ja, možno. Jaz, če bi bila živa, bi začela čistiti. Zato, ker nobena koda ne zgine sama od sebe. Noben program se ne zbriše.
Nobena teža, ki jo nosimo na energetskem nivoju, ne zgine s smrtjo, ampak jo preneseš v naslednje življenje. Naslednje življenje je še bolj obremenjeno. Tako da, v glavnem, ja, zavestno ustvarjanje, pika si. Čas je, da postaneš ti zavestna ustvarjalka svojega sveta. No, in zdaj mogoče, če tole poslušate moški, rečete, je to tudi za moške. Ja, je. Ampak da vam povem, pač glede tega, da pač sem jaz ženska, pač delam to, kar znam delati z ženskami. Seveda pa tudi za moške. V prvi moji tej šoli je bilo nekaj moških in en gospod je delal kar precejšnje premike. Povezan je bilo s tem, da njegov oče, narcisoidni prasec, že v pozni odrasli dobi, pač tako že, ta gospod bi bil že kmalu v penzijo, njegov oče še kar kontrolira podjetje, hodi po njem, ga žali, kot da bi bil 5-letni otrok in enostavno ne zmore ali ni zmogel narediti korake naprej. Pač to je nekaj, kar je za vsakogar. Ali pa en drug gospod, ki je predeloval tako težko, vse je bilo na njegovih ramenih. Teža, in ko sva se pogovarjala, je bila prva informacija: ti imaš v podjetju žensko, ki ti krade. Je rekel: nemogoče, nemogoče. Na koncu se je izkazalo, točno ta ženska, pa če sem videla energijo, mu je kradla in je dala sama odpoved. Ko je on dvignil vibracijo, je ona sama dala odpoved, brez da bi bilo potrebno ukrepati. Ker pač enostavno, enostavno, mi, ko dvignemo svojo vibracijo, se začnejo okrog nas stvari spreminjati. Ne morejo več paraziti, energetski paraziti, biti na nas, ker smo mi na višji vibraciji. No, tako da, v glavnem, to je zdaj tukaj noter na spletni strani. V glavnem, vsakič pripravim PowerPoint prezentacijo in gremo skozi energijska telesa, skozi čakre, skozi odnose, skozi pač dejansko skozi vse te knjige, 5 knjig. In zdaj, če gledamo. Ja, res je, da nekaj stane in pomislite, pa se jaz kupam knjige, pa jih imam za 100 evrov vse knjige. Ja, jih imaš in potem sam predeluješ. Ampak druga zadeva pa je, ko sem jaz začela delati na sebi, se mi je odprl pač ta kanal videnja, intuicija, ne vem, kako naj vam rečem. Enostavno vidim slike kot inserte filmov. In ko dobim to informacijo, ko se povežem, recimo, zdaj se spomnim ene gospe, ki je v teh mojih programih, in ko delamo neke gradove, srednji vek smo predelovali, in dobim sliko nekega gradu, in sem rekla, kdor od vas živi v bližini gradu, ima za prečistiti neke zadeve. In potem sem dobivala slike, kako je v bistvu ona bila služkinja na gradu in je šla prečistiti te zadeve. To je osvobajanje, karmično osvobajanje. Tako da, v glavnem, to je notranja transformacija. In zdaj pogledajte, kako gre ta transformacija. Če imate ta trenutek občutek, da ste tako kot gosenica, ne? Ker, lejte, gosenica, kaj je pomembno, da je. Ona pač je. Gosenica se hrani. In ni cilj življenja, da se samo hranite, ne? In mogoče opazujete druge ljudi, pa rečete, kako jim dobro gre, zakaj meni ne gre, ne? Ta metulj poletet. Ne? To pomeni, da kakorkoli obračate, ko začnemo delati na notranji preobrazbi, se aktivira gen, ki je enak v metulju in mi ga imamo v srcu, pač fizično v srcu. Fizično je gen, ki je enak. Kot, zdaj jaz to govorim, pač ne najdem znanstvene raziskave, ampak gen, ki vpliva na transformacijo. In dobesedno, ko začneš čistiti te svoje vzorce, prideš do te notranje transformacije, da je to tako, kot je iz gosenice v metulja. Dobesedno taka transformacija se zgodi. In zdaj dejansko je čas, da naredite ta svoj notranji preporod. Čutim, da ta preporod. Čas svete ženske prihaja.
In to ne pomeni, da ženska, ki je možača, ki je v borbi proti moškemu svetu, ampak ženska, ki je v ženski energiji. In ja, seveda, ogromno se imamo mi ženske za naučiti, zaradi tega, ker poslovni svet je moški svet, finance so moški svet. Treba je preživeti in marsikatera ženska pač sama skrbi za družino, kakšne energije v moški. In tukaj, da se naučiš biti v ženski energiji in skozi žensko energijo delovati, poja, nekaj dela je, nekaj dela. No, čutim, da zdaj tukaj prav pri tem preporodu je prišla neka energija, tako da takrat, ko jaz začutim, da pride ta energija, mi delamo meditacijo. Takrat jaz dejansko prekinem in rečem, zdaj pa takole, roke damo na kolena, ta trenutek zamižite in gremo ta trenutek počistiti, ta informacija, kar gre skozi mene. In ta trenutek čutim, da tisto, kar očitno je povezano, da ta sveta ženska, no, jaz zdaj iščem moje pripomočke, ta sveta ženska se dejansko hoče izraziti skozi vas. In mogoče vas je strah, mogoče ste v srednjem veku gorele na grmadi in zdaj se skrivate v eni škatli in ne upate izstopiti. Ja, zato ker je čas, da sveta ženska v tebi zažari. Nehaj se skrivati v tisti škatli ali pa v tisti službi ali pa za ne vem kom in začni delovati tako, kot si vodena. Tako da, to je to, to je tisti čas. Tako da čutim, da je tukaj noter ta preporod svete ženske, da je dejansko, tukaj noter je tista energija. In ja, a ne, biti v ženski energiji pomeni biti res ženska z veliko začetnico. A vam še nekaj povem. Veste, da v preteklosti sem delala razna potovanja, recimo Medžugorje, pa sem imela delavnice in tako naprej. Jaz teh delavnic ne bom več delala odprtega tipa, ampak jih bom delala samo za tiste, ki so pač v mojem programu. Zakaj? Zaradi tega, ker ne morem več dovoljevati, ja, zlorabo moje energije. Ker glejte, koliko ljudi je takih. V službi komaj živi, doma komaj živi in potem pride na delavnico in se napoji z energijo. O-o, nič več. Na ta način ne gre več. To je star sistem. Od zdaj naprej pač delam na ta način. Kdor je v programu, lahko gre na ta srečanje, na ta potovanja, na te dogodke. Nič več padalcev, dovolj je bilo. Zaradi tega, ker je treba počistiti svoje energetsko polje, ker šele ko imaš počiščeno energetsko polje, potem lahko pride do tiste, ne da hlastaš z zrakom, ampak dihaš. In ja, te delavnice bojo res krasne. No, tako da, če je čas za spremembo v tvojem življenju, če komaj dihaš, pač naredi eno spremembo, klikaj, rezerviraj si svoje mesto, tukaj noter daš svoje podatke, tukaj potrdiš prijavo, jaz ti bom pa poslala naprej povezave, v glavnem v sredo pa začnemo. Tako da, pač, tako čutim, ja. Čas je, res, res je čas za nov začetek. Ne bo zdaj le tako, pač nov začetek za tebe, da narediš eno tako, ja, notranji preporod, da se rešiš karme, da greš naprej. Čas je, da se v tvojem življenju začnejo dogajati čudeži. Harmonijo, vzpostavi harmonijo med dušo, umom in telesom. Pač, to je to. To bomo zdaj delali 8 mesecev, moj svet, moja zavest, ker jaz sem zavestna ustvarjalka svojega sveta. Čas je, ne? No in tukaj imam še zgodbo dveh gospe, ki sta bile v prejšnjih programih. V glavnem, marsikaj se boste naučili, marsikaj se bo zgodil. Tako da v glavnem, ja, imam vas kaj za naučiti, zdaj pa na vas pa je korak, da naredite korak naprej. Enostaven pač, ja, kaj dovolj, ko je čas, je treba nekaj narediti. Tako da uživajte in čas pokliče, ne kolebati, ker zdaj imamo še dovolj časa. Zdaj imamo še dovolj časa. Ampak verjemite mi, da se bo marsikaj spremenil. Res se bo. Tako da uživajte, vse dobro vam želim
In se vidimo, pol, se pravi, v sredo začnemo s temi našimi zumi. V glavnem, tako lepo zgleda, tako lepo poslušate dejansko ta predavanja. In jaz to doživljam v tem, kar delam, ker tako sem hvaležna za ta orodja interneta, ker to pomeni, da dejansko vi ste lahko doma, gledate posnetke, ker to je toliko več uredno, kot pa če bi šli, se bi mogli peljati na nek seminar. Tam sedeti, potem hiteti domov, gledati. Dejansko ne gre ti nič časa za brezveze, in potem imaš še posnetka, da se lahko vračaš kadarkoli nazaj, sploh pa da lahko meditacije ponavljaš in greš prečistiti tisto, kar čutiš, da je potrebno v tvojem življenju pač spremeniti. Tako da uživaj, in če te pokliče, ja, dobrodošla, začnemo v sredo.